Evo, donosi 2. februar 2018. Mamu kr. Zimsko jedilca. Ptičke imamo pa na računalniku, tale je zelo dober posnetek. Relax. Hey, tower, se relaxim. Nature, sounds, study, sleep, meditation, water, sound, bird, song. Zdaj imam spet malo več časa, da se malo podelim svoje misli glede Slovenije. Slovenija je čudovita dežela, rajska dežela. Ampak skozi manj, zato ker upravljajo jo lopovi, banditi, kriminalci, satanisti in kradejo in svinjajo po Sloveniji. Zdaj, ti paraziti državni so združeni v kriminalno združbo Forum 21 in zdaj bojo spet nastavili enega pajaca, ker din oni imajo toliko denarja, pa vse medije, ki odločilno vplivajo na rezultat volitev, da tizga, ki bo Kučan požegnal, bo zmagal. A ne, to ste zdaj že videli, je bilo tako pri Jankoviču, pa pri Cererju, pa že 2008 z velikim pokom, ne, je sodeloval. Tako da komunisti očitno hočejo tretjo Jugoslavijo nazaj uvesti in to brez slovenskega glasu in iztrebati Slovence, no, zato se bom jaz zelo angažiral, da se to ne bo zgodilo in da Slovenci prevzamemo oblast, in vodenje države, da pripeljemo Slovenijo v raj. Ne rabimo nobenih industrij, ki uničujejo ta raj in konec konca boste videli, da tudi ne jeste denarja, ampak zdravo hrano, ki jo zdaj več ni v trgovinah, po zaslugi doktorja Janeza Posedija, ker ne skrbi za to, ker ga je vlada Mira Cerarja nastavila, da bo skrbel za varnost hrane. In pogledajte si posnetek, LGBTQ se zahvaljuje plastiki in bisfenolu A. A se vi ljudje zavedate, da je konec? Da je konec, da je ta svet bo uničen. In se uničuje počasi in čez 20 let noben ne bo več živ sploh. Zdaj smo vsi bolani v tem trenutku, zato ker je vsa hrana zastrupljena, tako ali drugače. Večino iz plastiko in iz embalažo. Milijarde se kradejo prek UKC, prek zdravstva. Te fanti so iz stare Jugoslavije potegnili svoje znanje in vizi in vpliv in moč in obveščevalno službo in finance. In so nedotakljivi. Eden izmed teh je Zemljarič, ki vsako leto organizira preko dobaviteljskih družb in nastavljenih direktorjev UKC-ja, da se milijarda izgubi. 130 tisoč ljudi je v čakalnih vrstah in večina od teh jih prej umre, preden pride do prvega pregleda. Ker človek ne gre na pregled, zdrav, ne? In očitno se dela genocid, rodomor v Sloveniji, tudi v zdravstvu. In v zdravstvu se dela rodomor tudi predvsem na psihiatriji. 700 tisoč ljudi v Sloveniji na psihiatričnih tabletih, to so pomerjevala, uspavala, antidepresivi, antipsihotiki. In tudi iste učinke imajo tablete za za te otroke, ki so malo bolj živahni, ki pravijo, da so, zelo se ne spomnim izraza, hiperaktivni, ne. Večina otrok, ki ima avtizem, je dokazano, da imajo velike količine aluminija v možganih. K
ko pa pride s cepivi. Ne? In ta cepiva so vse načrt rodomora. Rodomora. In očitno slovenska pokvarjena združba, ki se nastavlja za vlado in oblast, izvaja rodomor na Slovenci. Zato, ker ni nobenega razloga, da bi mi sodelovali v svetovnem načrtu zmanjšanja prebivalstva, ker nas je že 15 let isto, oziroma manj nas je. Zdaj, rodomor izvajate ekonomsko, tako da ste pokradali vso zemljo in da služb visoko izobraženih študentov, ki ste jih naredili v 20 letih, ni. In jih tudi ne bo. Pravzaprav so vse te fakultete bi mogli se zapreti dol za 20 let. Zato, ker izobražujejo nezaposljiv kader v Sloveniji. In tale vlada, ki je to združenje banditov, ne, je pa tale vlada je pa še dodatno izvaja genocid z drugim tirom, ko hoče milijardo ukrasti. Ne? Milijardo hoče ukrasti. Privatna firma 2TDK z Dragonjo na čelu bo ukradla še vsak let milijardo. No, to je zmajevski konj, ne trojanski konj, ampak trojanski zmaj je ta 2TDK. Zato je ta zakon v drugem tiru največja katastrofa slovenstva. To je rob stoletja za 45 let. In vi, Slovenci, ki niste šli proti temu glasovati, ste podpisali, da bojo 45 let kradli milijardo. Vi, ki ste doma ostali, ste podpisali, da bojo 45 let kradli milijardo. Dva člena sta tista, ki se z vesolje vidita, da je to v bistvu visoko organizirana mafijska kriminalna združba, ki ima svoje odvetnike, da spisujejo take zakone, da se iztreblja slovenski narod. Za to milijardo evrov bi lahko 100 tisoč ljudi dobili hektar zemlje in bili v penzionu v 7 letih. To je skupen denar in vsi moramo odločati o tem, kam bomo dali. Ampak vi ste se odločili, da bomo vi vaši služni in ne bomo služni vaši. Vsak je odgovoren za svojo dušo in vsak je odgovoren, da dela po pravici, pravičnosti in tisto, kar je res. Pravniki ste si pa postavili za bogove in boste in vi sodite ljudem. A ste vi naredili te duše, da boste sodili ljudem po svojih zakonih? Vam bo sodil Bog. In preberite si Enohovo knjigo, komu bo sodil in zakaj bo sodil. In vsi vi politiki, ki sedite gor, ste v okvirih za obsodbo Božjo. Ne bom vam jaz sodil. Bog vam bo sodil. Kako vam bo sodil? Rezultati sam pogledajte. Kako bo do tega prišlo, si pa predstavljate sami. V Sloveniji ni razloga, da je en revež v Sloveniji. V Sloveniji bi mogli biti vsi na svojih zemljci, neobdavčeni in se tam preživljati. Na enem hektaru lahko 6 ljudi preživi, cela družina. Mi ne rabimo nobene industrije, tako kaj nismo rabili pred drugo svetovno vojno. Kaj je dost. Kaj je dost. Ne? Je bila prva industrijska revolucija, ampak mi ne rabimo. Če hočete pridati v penzion v 7 letih, pol se zavzemete, ta cerkvi poberemo vso zemljo. Zato, ker jo je ukradla, RKC cerkev je ukradla zemljo Slovencem. In RKC dela za drugo državo, Vatikan. In RKC ne spoštuje svetopisanskih naukov, ker je v prvem stavku svetega pisma napisano, Bog je prvi dan ustvaril nebo in zemljo. In zemlja je od Boga in ni od RKC in 30 milijonov odškodnine ne bodo nikoli dobili. Oni bodo izgnani iz Slovenije, ker ne spoštujejo Jezusovih zakonov. Daj nagemu obleko, če ga srečaš.
Oni tega ne delajo. To za enkrat dosti. V glavnem, uživajte, bo še zanimivo.